Vi imate šolo obvezne otroke. Kakšne izkušnje imate v komunikaciji s šolo, glede na to, da ne želite, da vaš otrok nosi masko? Ja, jaz sem se celo poletje pripravljala in zbirala informacije, kako pravzaprav bo prvi dan šole, ker sem pričakovala, da bo kar kompletno neka velika zmeda. Šola, ki obiskuje moj otrok, jo poleg vsega še prenavljajo, vozijo jih na različne lokacije in verila sem, da bo to z maskami kar problem. Na netu sem dobila nekaj par priporočil in sem jih poslala ravnatelju. In sem zahtevala, da upoštevajo moja mnenja, tako kot oni zahtevajo moja mnenja in podpise, kadar mojega otroka fotografirajo, ga peljajo v avtobusi, ga peljajo v Dramo, na ekskurzije. Tako sem jim zdaj dala jaz, da moj podpis in podpis očeta, na katerem, z dopisom seveda, v katerem piše, da z mojim otrokom lahko delajo samo ravnatelj, učitelj razrednega pouka, učitelj profesor telesne vzgoje in seveda učitelj, ki ga spremlja za popoldansko varstvo. Ko sem to izjavo oddala, sem bila začuda takoj iz ravnateljstva poklicana, ker to je bilo pred 1. septembrom. Podprli so mojo izjavo. Povedali so, da bo malo problema še na avtobusih mestnega prometa. Tam sem seveda pridobila mnenje Ministrstva za zdravje sama in tudi tam izkazala, da je otrok alergik, da pač se odločil tudi, da ne bo nosil maske. Sem to podpisala, to sem mogla seveda naslednji dan pred šolo urejati šoferjem, z učiteljem razrednega pouka, z učiteljem telovadbe, skratka poti je bilo kar precej. In ko sem to uredila, seveda so me opozorili, da bo verjetno sin zelo izpostavljen, zato ker bo edini, ki maske ne bo nosil. Glede na mojo vzgojo sina in glede na to, da vsi nastopamo brez mask, na distanci spoštujemo, da nek virus seveda obstoja, ali je lažen ali ne lažen, nas ne zanima, se do drugih obnašamo neegoistično in tudi moj sin zna nastopati, če ga seveda kdo opozori, zakaj maske ne nosi. Normalno, zdaj šole že en teden, opozarjajo ga skozi, vendar on pove, starši otrok dvignite rit, naredite kaj za svoje otroke, da bodo tudi v te normalno dihali, ali pa, ko ga vprašajo učitelji, zakaj ne nosi maske, reče, zanimajte se pa ravnatelju. In tako je prišel sam do tega, da je dosegel nek red, zadovoljen je, nek mir ima, diha normalno, ker on ima še ustni aparat, je disleptik, skratka z masko bi bil popolnoma zmeden, slabo mi bo bilo in se sploh ne bi znal koncentrirati na pouk in na vse ostalo. Tako da jaz mislim, da sem to vrstno zmagala, malo me je utrudil, moram pa reči, da skoraj da ne verjamem, da te zaslepljeni starši bodo šli počas za mano, ker se do zdaj še v enem tednu ni nič zgodilo, razen to, da otroke ta maska ful moti. Vi ste oddali v šolo neka priporočila in pa zaprosili na Ministrstvo za zdravje, da vam izdajo točno kakšen dokument, potrdilo, da ima alergije. Kaj, če tega ne bi mogli pridobiti, menite, da bi vas šola upoštevala? Jaz mislim, da ta šola, ne, kljub vsemu, da nosijo vsi v razredih in tam, pač, ker je priporočljivo, nosijo maske, da bi me le upoštevala, ker so se tudi v bistvu na dopis zahvalili. Ne. Potem je tako in tako začel veljati odlok in priporočilo Ministrstva za šolstvo, tako da je šoli tudi jasno, da to je priporočeno in neobvezno. Žal pa starši, ne, naredijo tisto, kar je najlažje. Ne. Otroku dajo masko, če ne drugam v žep, jo bo že nosil, če bo potrebno, če pa ne, pa ne. Jaz sem pa pri mojemu, moj otrok je pa pač nima ne v torbi, ne v žepu, nikjer, ker hoče posod svobodno dihati. Kaj so bila točno vaša priporočila šoli? Moja priporočila so bila, da ukolikor moj otrok recimo dobi vročino, ne, ker se lahko tudi on kje naleze, zboli in so te znaki opazni v razredu, morajo najprej poklicati mene, ne da ga peljejo kam na odzem brisa, teste ali pa karkoli, ampak najprej pokličejo mene. Skratka, v vseh primerih pokličejo najprej mene kot starša in se jaz ukvarjam z njim, ne šola, razen takrat, ko pride do kakšne izredne nesreče, recimo padca, sklopi, stopnice ali pa kaj tazga. Ko se pa zgodi nesreče, takrat ga pa lahko tudi oni usmerijo direktno z rešilcem, recimo na urgenco ali kamorkoli. Ne. V vseh drugih primerih pa vedno pokličejo mene in sem najprej jaz tista, ki sem v stiku z njim, se jaz sem za njega odgovorna, ne oni, in to sem jim ustrezno napisala, ker vidim, da je šoli samo pomemben, da niso oni odgovorni, ampak da jim nekdo podpiše, da si odgovoren ti.
To je isto kot pri fotografiranju. Ko jim enkrat dovoljš fotografirati, bi ga lahko, ne vem, v kakšnih pozicijah fotografirali, samo da si podpisal na svojo odgovornost. In tle je isto. Na svojo odgovornost seveda sem prevzela, da če bo zbolel, normalno sem jaz kriva, drugi ali pa kdorkoli. Nočem pa biti seveda egoist. Ker vsi pravijo, da najlažje je natakniti masko, ne? Sem dušiti se toliko časa na hodnikih, pri kosilu, v avtobusu, zakaj nek. Prekužiti se moramo, se mi zdi. Ni nikakršnih dokazov, ne, da bi nas to ščitilo. Res je. Nekateri ravnatelji želijo, da bi bile maske obvezne, da ne bi imeli več starši dilem maska ja, maska ne. Kako to komentirate in kakšne bi bile posledice, če uvedejo, da so maske v šolah obvezne? Zdaj tudi meni k masko seveda ne nosim, zato se pa veliko samo izoliram in sem na distanci. Me ljudje čuden gledajo, češ, da sem egoistična, pa da to se prenaša, pa da druge kužem, pa tako naprej. Do istih seveda pobud staršev prehajajo ravnatelji tudi se s temi srečujejo, vendar ravnatelju bi bilo to seveda najlažje. To je njegovo najlažje delati, ne? Da seveda predpiše, tako kot časi kapce pa rutke, ne? Danes pa maske. Ne? Zdaj seveda nekoliko teži, je pa to na drug način razložiti. Ne? Tudi pri nas v družbi imamo način razlage tak, češ, da smo obsojeni maske gor, pa zaprite usta. Zakaj ne na nek drug način? Ne? In če seveda imamo mi že sami tako razlago, ravnateljem bo to seveda veliko bolj enostavno narediti, razen tisti, ki so malo človeški in bodo to seveda upoštevali. Upoštevali bodo bolane, tiste, ki težko dihajo, upoštevali bodo verjetno tudi ozaveščene, ne? Ker naš otrok bi verjetno še dihal nekaj časa pod tisto masko, ampak glede na to, da ima disleksijo, bi bil pa ful zmeden in ga ta maska bi ga posod motila. Ne? Zdaj, ravnatelji seveda postopajo različno in to zdaj vidimo v Sloveniji. Nekje vse omaskajo, nekje pa pustijo priporočila. Vi menite, da je veliko odvisno od staršev samih? Jaz sem videla, da je ne glede na to, kakšen je ravnatelj, da so tle v izključni vlogi starši, ker starši so v otroku odgovorni in starši lahko dosežejo vse. In jaz, če tega ne bi dosegla, bi seveda dobila pač priporočila zdravnikov, da moj otrok pač v tako sredino ne more, zaradi tega, ker je astmatik, ker se ne smije rok razkužvati, ker je tudi, ima tudi dermatitis. In bi ga seveda šolala doma ali bi pa nadaljavo delala, ker on tako in tako v času COVID-a, marca, aprila je delo doma boljše kot v šoli. Razen to, da seveda se ni to družil za šolce. Tle je odvisno od nas, koliko se samo organiziramo. Drugače pač ne bo šlo.